Samo je Lukas, se mi je pridružil oddaji Radioaktivno, zdravo. Zdravo, zdravo, kako si? Vredo, in ti? Ja, glej, boljši ne more biti, če ćemo lagati, a ne? Ja, če bi pa bili odri odprti, pa bi bilo odlično. Bi bilo fajn, ja, veš kako je, ne, kada ti deliš, mislim, ta energija je čisto drugačna, ne, ne moreš ti doma toliko tega dati, koliko bi lahko dal na odru, ne, veš, upam, da bo to čim prej minilo in da bomo lahko spet nazaj, kazalo je na dobro, ampak evo, spet, se je ponavlja zgodba, tako da, lej, bomo videli, no, ne bomo jamrali. Narod je še vedno tvoj? Je, še vedno narod moj in mislim, da v bistvu brez naroda tudi mene ne bi bilo, ne samo mene, tudi ostali verjetno glasbenikov in res vesel sem, da podpira vse to, kar počnemo in glej, kakšenkrat je več, kakšenkrat manj, ampak mislim, da nismo tle v bistvu, da bi odločali o tem, a je zdaj pravi trenutek, a ljudje spremejo ali ne spremejo, da se sprašuješ preveč, ampak važno, da ti daš čim več ljudem in mogoče pa kakšen krat več narediš, kot misliš, da ja. V novi skladbi pa praviš vse, kar imam. Ja, vse, kar imam pa je itak pesem, ki je že nastala, recimo, da je že leto pa pol, že nekje jo imam, ampak veš kako je, torej vse, kar je bilo v tej pesmi, ki sem jaz naredil, jaz sem nekako ustvarjal v prvem lockdownu in ne vem, ta pesem je bila nekako, kot bi rekel, da je nekje malo smirdal na stran, zaradi tega, ker sem rekel, a je to malo preveč bluzersko, pa bom videl, kaj bo mogoče pa prije pravi čas, ne, in naslov je bil edino, kar je bil v tej pesmi in drugo ostalo, pa je bilo vse, veš, kada ti sestavljaš pesem, pa iščeš linijo petja, nekako nimaš besedila, pa neki v svojem jeziku, ali pa v angleškem, ali pa, ne vem, malo slovenščine daš notri, ampak iščeš to pravo linijo, ne, in to je tisto, kar je v bistvu. In zdaj, čez toliko časa sem rekel, glej, Rok Lunaček, napiši mi besedilo, no, dej pa, da zdava pesem. In evo, no, nekako se lepo sprejela in hvala lepa vse radijskim postajam, ker vrtite itak zdi, hvala, Boštjan, in mislim, da je pesem na dobri poti. Se danes dovolj zavedamo, kar imamo oziroma kaj imamo? Jaz se v bistvu ne bi se strinjal s tem, da se zavedamo. Mislim, vedno sem nekako, gledaš pozitivno, ne, in probaš se strinjati s tem, ne, ampak ljudje, v bistvu, kadar imamo vsega dobrega, kadar imamo vsega, kar nam odgovarja, ne znamo ceniti to, ne. In potem, kadar pride situacija, ko rečeš, kaj pa imam še, ne, kar bi jaz lahko dal še ljudem, ne, recimo jaz sebe sem vprašal, sem rekel, da vse, kar lahko dam, je glasba, je pesem in upam, da nekako se prime ljudi, ne, da ljudje to spremejo in skromnost je kakšenkrat močnejša kot nekaj, kar hočeš več. Ne. Tisti, ki glasbo tudi gledajo, imajo na voljo še video podobo za pesem? Ja, video je prvo pa itak z isto ekipo sodelujem že pri sedmem, osmem videospotu in mislim, da bomo zgodbo kar nadaljevali, ker vidim, da v bistvu, kadar nekaj funkcionira, ni dobro menjati. In tako sem tudi z glasbeniki, ki sem posnel pesem, odločil se posneti z istimi glasbeniki in je enostavno, kadar te nekdo razume in kadar ve, kaj razmišljaš, o čem razmišljaš in kaj biti in ne rabiš preveč komplicirati, da bi na koncu izpadil dober produkt. Počasi nabiraš nove skladbe, jih boš združil v celoto na novi album? V bistvu tako je, ne, jaz sem upal, da se štejejo singli, kada podpišeš pogodbo z recimo z neko založbo, pa ti rečeš, ok, zdaj bom jaz snemal single po single, pa potem bom dal to vse na ploščo. Na koncu je spadlo, da v bistvu to se ne šteje, da bi lahko dal na ploščo. Kar se pa tiče mene, definitivno imam v planu to dati ploščo na ploščo, on čeprav se le bo štelo za založbo, da je to pač v pogodbi, ne, ampak toliko pesmi, koliko se bo nabralo, verjamem, da si zasluži vsaka pesem mesto na ploščo. Bo pa sedaj tvojo ta novo spustila tudi našim poslušalcem, zato samo je Lukas, povej vse, kaj imaš. Ja, da je trenutno v bistvu nimam odrov, nimam ljudi pred sabo, nimam to, kar največ potrebujem, ampak pesem, vse, kar imam, je tisto, kar bom dal vam. No, tako da v bistvu želim vam vse naj in vse dobro. Tako da uživajte v glasbi in se slišimo. Check out in my own.
prosto je. Vidi kad ti dajem, ljubiza sam, to je vse kad imam. Vse kad imam, vse kad imam, vse kad imam, ne rabim več kot to. Vse kar imam, drugim sebi dam, dam jim ljubezen sebe, to je.